Vino zdaj tudi štart prve skupine tega na 400 metrov v konkurenci članov. To so atleti na progi številka 2, Vukančič, 3, Šuser, 4, Dolšak, 5, Grašič, 6, Poje, 7, Žižlin in 8, Alcater. Najbolje pa je štartov atlet iz Hrvaške, Martin Poje na progi številka 6, ki že prehiteva atlete pred sabo, za njimi še. Pred njimi še kakih 150 metrov do cilja in dobili bomo zmagovalca prve skupine teka na 400 metrov v konkurenci članov za atletski miting, 30. mednarodni atletski miting Novo mesto 2018. V ciljno rovino prihaja, najbolje pa kaže Tino Dolšek iz Hrvaške, ki zmaguje na progi številka 3. Zdaj imamo Morten Šušek iz Avstrije, se štartno številko 4, neuradni čas. Zmagovalca.